Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. V ponedeljek je Ptuj obiskal minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Luka Mesec. V Firstovi hiši na Ptuju je bila po ministrovem delovnem obisku Zavoda za zaposlovanje Republike Slovenije območne službe Ptuj javna tribuna z imenom Minister odgovarja. Na njej je minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Luka Mesec odgovoril na nekaj konkretnih vprašanj zbranih v povezavi s pokojninsko reformo, statusom invalidov, vse slabšim statusom upokojencev, brezposelnostjo in pokojninah. Jaz rad slišim stvari iz prve roke. Tako da si poskušam vsak teden vzeti vsaj eno popoldne, če ne en cel dan, zato da pač obiskujem različne konce Slovenije, kjer redno organiziramo tudi te okrogle mize. Minister posluša. Namen teh miz pa je, da slišim od ljudi, s kakšnimi težavami se soočajo, kako gledajo na politike, ki jih vlada izvaja. In pa pač seveda poslušam predloge, kritike, komentarje, ki jih pol tudi redno uporabljam pri svojem delu. Na zadnji dan meseca junija so na Ptujski izpostavi Zavoda za zaposlovanje imeli rekordno nizko število prijavljenih brezposelnih oseb. Teh so imeli v evidenci skupno 1652. Njihovo dobro delo je tudi eden od razlogov, zakaj imamo v tej regiji v resnici zgodovinsko nizko brezposelnost. Skupaj se bomo potrudili, da bo tako tudi ostalo. V Sloveniji beležimo rekordno nizko brezposelnost. Trudili se bomo, da taka ostane. Nažalost pa to ni odvisno samo od nas. Zdaj Nemčija, od katere, ki je naš glavni izvozni trg, je v tehnični recesiji. V Evropi se napovedujejo varčevalni ukrepi in naslednje leto jaz pričakujem, da se lahko te trendi nažalost začnejo obračati v drugo smer. Bomo pa seveda pač budno spremljali, kaj se dogaja in poskušali pomagati tako ljudem kot podjetjem, da se ne izgublja delovnih mest in potencijala. Minister je na Ptuju izpostavil, da je dvig cen zelo vplival na socialni položaj mnogih ljudi. Ob tem je podal tudi eno izmed konkretnih rešitev za prebroditev krize pri določenih posameznikih. Če se znajdejo v stiskah, imajo na centrih za socialno delo možnost pridobiti tudi izredne socialne pomoči. Se pravi, ne te redne socialne pomoči, ki so pač nadomestila takrat, ko nimaš dela, ampak tudi, če si zaposlen in ne shajaš, si pod določenimi pogoji upravičen do izredne socialne pomoči. Center za socialno delo mi je danes povedal, da so se prejemniki rednih socialnih pomoči zmanjšali za 8%, po drugi strani pa ravno zaradi draginje se povečujejo potrebe po izrednih socialnih pomočeh, teh je bilo pa več 14% v zadnjem letu. To je ena opcija, ki jo lahko tisti, ki se znajdejo v stiski, lahko izkoristijo, sicer pa je treba predvsem skrbeti, da bomo imeli plače, od katerih se bo dal živeti, ne samo preživeti. Pred kratkim je Perutnina Ptuj v znak hvaležnosti za podporo in opravljeno delo ob polimaratonu prostovoljnim gasilskim društvom namenila nekaj sredstev za njihovo delovanje. Letošnji polimaraton, ki se je odvil 3. junija, je ponovno skupaj s kolesarskim klubom Ptuj organizirala Perutnina Ptuj. Dogodek je privabil okrog 5000 kolesarjev, ki so lahko izbirali med tremi trasami. Ker gre za zahtevno organizacijo, se na dogodkih, kot je ta, pomemben člen prostovoljci, v primeru polimaratona med drugim gasilci, ki skrbijo za varnost ob trasah. Težko si je predstavljati, kakšen organizacijski zalogaj je polimaraton. Koliko koordinacije in pa angažmaja ljudi je potrebno za dogodek za 5000 udeleženci. Gasilci so pomemben del, ker vsako leto priskočijo na pomoč in nikoli ni vprašanje datum, kateri je, ali je to v času dopustov, ali ni v času dopustov, vsako leto nam pomagajo pri organizaciji. Donacija je namenjena 8 društvom, ki vsako leto sodelujejo pri pripravi polimaratona. Donacije donirali smo tudi v času, ko ni bilo polimaratona. Se želi Perutnina ohranjati to noto odgovornosti do okolja. Gasilci so nam še posebej ljubi, Zato ker niso z nami samo na ta dan, ampak celo leto, z ljudmi, ki so tudi zaposleni v Perutnini Ptuj. Spoštujemo vrednote gasilstva v Sloveniji in pa predvsem vlogo, ki jo v okolju opravljajo. Gasilska društva so si razdelila znesek 5600 evrov. Na dan dogodka sicer pomaga le tega izpeljati približno 500 prostovoljcev.
Dom krajanov Budina Brste je center kulturnega, športnega in drugega dogajanja v četrtni skupnosti Jezero. Po temeljiti obnovi je dom pred časom dobil novo zunanjo podobo. Samo prispevkom in lastnim udarniškim delom so v začetku 80-ih let prejšnjega stoletja zgradili dom krajanov Budina Brste. Tega je bilo po približno 40 letih potrebno delno obnoviti in zato je mestna občina Ptuj pristopila k temu sanacijskemu projektu. V prvi fazi je lani prišlo do zamenjave oken, v drugi fazi pa so se lotili energetske sanacije fasade. To je neki postopek, ne? Valjda je treba najprej okna, potem pa fasada. Zdaj jaz mislim, da je dom tako narejen, da je primeren za vse, ki ga uporabljajo, torej je funkcionalen. Z vidika varnosti, vse smo v sklopu tega tudi zamenjali strelovode, pa tudi dimniške napeljave. Vrednost investicije znaša nekaj manj kot 59 tisoč evrov. Dom je bil prej za nas krajane zelo lep, zaradi tega, ker smo ga sami gradili, ne? Nekoč in malo smo čustveno navezani na njega, ampak zdaj je seveda dosti lepši izgled vse in pa funkcionalnost. Fasada je narejena tako, da je zdaj tudi poleti dosti bolj hladno v samem domu, to smo zdaj preverili v prvem vročinskem valu. Jaz verjamem, da bo tudi po zimi svojo funkcijo ta fasada zelo dobro uporabljala. Ja. Dom krajanov Budina Brstje ima sedaj novo zunanjo podobo in krajani četrtne skupnosti Jezero nameravajo v prihodnje zavihati rokave ter urediti tudi notranjost doma. Zdaj je na nas, da tisto, kar tiste malenkosti, če rečem pleskanje, potem zamenjava luči z bolj varčnimi. To pa smo se mi v člani sveta odločili, da bomo verjetno delali po lastni režiji. Se pravi, bomo skupaj stopili in prepleskali tisto, kar je potrebno v dvorane in pa zamenjali luči. Mestna občina Ptuj tudi letos omogoča otrokom prijetno in nepozabno preživeto poletje. Otroci svoj prosti čas preživijo kakovostno preko različnih športnih aktivnosti in ustvarjalnih delavnic z bratoma Malek v dvorani Mladika in njeni okolici. Tudi letos je torej organizirano brezplačno celodnevno poletno počitniško varstvo, ki je namenjeno vsem otrokom. Ja, najprej bi izkoristil priložnost, pa se zahvalil občini v svojem imenu, v imenu staršev, v imenu otrok, da se sploh spomna za ta projekt. Drugač pa neka rdeča nica, že peto leto zapored vode, v bistvu neka cirkuško-športna animacija z vsemi animacijami, ostalimi zdraven šport, ustvarjalnice, motorično-socialne igre, družabne igre. Otroci pripravljajo teme, ki jih zanimajo, otroci pripravljajo program, športne vsebine pripravljajo, tako da vse v sklopu tega nekega počitniške zabave, počitniških dogodkov. Ob tem pa spoznavajo tudi različne spoznavne vsebine. Obiskujejo jih okoliški športniki, zanimive osebe, gasilci, policisti, reševalci, čebelari, veterinari in še bi lahko naštevali. Vse te programe in aktivnosti izvajajo zato usposobljeni učitelji, učiteljice, vaditelji, vaditeljice, animatorji in animatorke. Prostora za varstvo je dovolj. Ja, najboljše je, da si prebere to na spletnih straneh, drugače zdaj vse javno pozivam, vsi ste vabljeni, od 1. do 9. razreda, tam so samo cene drugačne. V bistvu na vseh medijih, tudi na vaše spletni strani, na naši spletni strani občine, torej če so poletja, ko nimate otrok oziroma ko nimate zagotovljenega varstva vsem občanom oziroma občankam mestne občine, tudi seveda otrokom. Ne? Ste vabljeni, da pridete na brezplačne počitnice, plača se pa samo kosilo, malica oziroma zajtrk. V program ponudbe je všteta animacija. Malica in kosilo se torej doplačata. Gre za enega redkih tovrstnih programov v organizaciji občine. Ja, v bistvu to ni komercialni program, že od vsega začetka smo šli s tem, da je to kot neka dejavnost zdraven, tako da sprejmemo otroke, ki rabijo varstvo, približno poprečno se nekje 60 na prvih dveh terminih, drugače pa nekje 110 otrok sprejmemo. Nišče ne bo doma ostalo, tako da tudi če kakšen več ga rade volja sprejmemo. Različna društva, organizacije in posamezniki so se v torek udeležili posebne krvodajalske akcije z imenom Prave poteze rešujejo življenja. Šlo je za krvodajalsko akcijo, ki je bila izvedena ob svetovnem dnevu šaha. Na pobudo Silve Razlak so posamezniki, organizacije in društva pred in v Ptujski bolnišnici organizirali dobrodelno akcijo pod geslom Prave poteze rešujejo življenja.
Šlo je za dogodek, ki je bil izveden ob svetovnem dnevu šaha, katerega obeležujemo 20. julija. To je ga ustanovila, pravzaprav potrdila Generalna skupščina OZN leta 2019 in v ta namen po celem svetu se odvijajo šahovski dogodki. Na Ptuju smo ocenili, da bi ta dogodek združili z nekim humanitarno noto in odločili smo se, da povabimo na člane našega društva in pa društva Steza, s katerim smo skupaj sodelovali na krvodajalsko akcijo. Odziv je bil sicer dober, vendar ne toliko številčno kot moralna podpora z ozirom na to, da se je zdaj čas dopustal, da so morda nekateri niso sposobni dati krvi zaradi starosti. Mi imamo v našem društvu zelo veliko mladih in pa tistih mladih nad 65 let in zdelo se mi je, da pomagati nekomu, kot smo napisali, da prave poteze rešujejo življenja, ker tudi prave poteze pri šahu dajo zmago, je eno in drugo povezano z tem dogodkom. Dogodek je imel dve plati, se je na eni strani promoviral krvodajstvo, na drugi pa igranje šaha. Šahovsko društvo Ptuj jasno poskuša izkoristiti vsako priložnost, da se promovira tudi šah. Ne? Naša članica Silva Razlak je dala zelo dober slogan, vsaka kapljica šteje, tako kot v šahu šteje vsaka poteza. Tako smo se mi tudi odločili in se priključili tej akciji. Okrog 10 udeležencev je darovalo kri v transfuzijskem oddelku na Ptuju, ki sodi pod okriljem UKC Maribor. Najpomembnejšo tekočino so darovali člani Šahovskega društva Ptuj in društva Steza, ki sta v osnovi pripravila celoten dogodek. Imamo kar širok spekter, kaj lahko vse počnemo in torej smo se, ko smo slišali za to akcijo, smo kar rekli, ni nobenih ovir, da ne bi bili za, pač nasprotno smo zelo odprti za sodelovanje. Pa tukaj je tudi pač osebna povezava, ker Našin je tudi šahist v šahovskim klubom, pa tudi sama po srcu, mislim, nisem več aktivna darovalka kri, ampak sem tudi vedno darovala, ko sem še lahko, ko nisem bila slabokrvna, tako da je tu bila pač lahka odločitev reči, seveda smo za, združimo moči in se pridružimo akciji. Člani obeh društev skupaj s podporniki in simpatizerji so zavihali rokave ter so darovali kri. Za spodbudo pa so ob čakanju na svoje humano dejanje odigrali tudi kakšno partijo šaha na šahovnicah za videče ali za slepe in slabovidne. V prostori glasbene šole Karol Pahor Ptuj je ta teden za mlade glasbenike, ki imajo osnovno ali napredno glasbeno znanje in jih zanima igranje popa, roka, džeza, musicalov, klasične glasbe in še česa v različnih glasbenih zasedbah, potekala poletna šola glasbenih skupin. Vsako leto dobro obiskana poletna glasbena šola poteka v organizaciji glasbene šole Instrumentalko s pomočjo drugih zavodov ali društev. Letos je soorganizator Center interesnih dejavnosti. Namen enotedenske šole pa je seveda ustvarjanje glasbe. Poletna glasbena šola je namenjena v prvi vrsti mladim glasbenikom, tako tistim, ki se v bistvu učijo igranja v bendih, kot tudi klasičnim glasbenikom, potem pa ta dva svetova nekako skup združimo, no? Ampak v osnovi so to bendi. Zaradi velikega števila prijavljenih so mlade glasbene navdušence razporedili v tri glasbene skupine. Letos smo se odločili, da bomo tri skupine naredili, torej formirali, ena je mlajša skupina, potem pa imamo še dve starejše skupini in vsaka skupina se je nadela tudi svoje ime, tako je to v pravem svetu rock'n'rolla in obeta se odličen koncert. Kaj vse ste naštudirali? Naštudirali smo, mislim, da smo naštudirali 20 skladb in prav toliko tudi udeležencev, torej 20 za 20. To so balade, počasne skladbe, hitrejše, rock'n'rolli, rock, pop, celo en metal komad igramo, imamo razne glasbenike, ki poslušajo vso glasbo, bi lahko rekel, in to je super in je zelo pohvalno, da se znajo skupaj združiti, se nekateri vidijo prvič in na koncu poletne šole postanejo odlični prijatelji. Čez teden je šolanje glasbenikov potekalo v glasbeni šoli Karol Pahor Ptuj, kjer smo otroke na vajah tudi obiskali. Glede na izkazano navdušenje za igranje v glasbenih rock skupinah, pa se nam tudi po mnenju vodje za prihodnost rock glasbe v našem mestu ni treba bati.
Prihodnost bo lepa, kar se tiče ptujskega rock and rolla. Se mi zdi, da se spet sliši iz garaž bobnenje in gromenje raznih bendov. Mislim pa, da mi tudi k temu pripomoremo vsekakor zato, ker imamo kar nekaj glasbenikov tako na poletni šoli, kot tudi v glasbeni šoli instrumentalko. Vem, da ci dodelajo tudi te stvari dobro, ne? In jaz mislim, da se res ni zabati. Zaključili smo tudi tokratno kroniko do prihodnjega tedna. Prijazno pozdrav!